Jaz sem enostavno iz spoštovanja do glasbe in do svojega žanra že kot otrok preštudiral čisto vse možne zadeve v zvezi z vsem. Kdo so bili najboljši mixing inženjeri, mastering inženjeri, producenti. Enostavno je treba biti ekstremno zainteresiran za to, s čim se ukvarjaš. In to itak na vseh področjih. Dejansko sem vse bende, v katerih sem igral, torej mednarodne, pa so bili iz Amerike, iz Nemčije, iz Nizozemske, iz vseh teh možnih različnih držav, sem jih poznal kot otrok. Ni grupik in 6 litrov Jack Danielsa vsak dan. Ljudje, spremljajte portal Točno to. Intervju z mano, Tilen Hudrap, z gospodično Doro iz Hollywood Interviews. Pojte pogooglati oboje.